Prihajamo pri podpori gospodu Jankoviću, tako da se ni spremenilo glede na prvi krok. Kaj pa glede koalicijske pogodbe SDS? Ste že sprejeli v SDS-u kakršnokoli stališče? Slišali smo Janeza Janšo, ki opozarja SD naj vendarle preseže te ideološke meje, da je zdaj zgodovinski trenutek za morebitno sodelovanje. Tukaj ne gre za ideološke meje, tukaj gre za našo odločitev, da ustrajamo pri podpori relativnemu zmagovalcu, gospodu Jankoviću, in seveda se ne želimo hkrati pogajati na dveh polih. To je naloga, ki jo seveda gospod Janković bo imel, kolikor bo predlagan za mandatarja, in seveda pričakujemo, da jo bo izpolnil. Na kak način? Kako? Kje lahko najdete glasove? To so seveda pogovori, ki jih mora upraviti, in seveda, če mu bo uspelo, ima možnost na tajnem glasovanju, da seveda tudi dobi to podporo. Ne nazadnje, tajno glasovanje je tudi temu namenjeno. Če Janković ne bo sprejel tega, da bi še enkrat kandidiral, kaj bo potem storila SD? Zagotovo je procedura v drugem krogu takšna, da predsednik republike ima možnost predlagati kandidata, o njem najprej glasujemo in seveda bomo počakali v tem primeru na predsednika, potem pa seveda, kolikor bo več predlogov, se poskušali opredeliti tudi v drugih, vendar ta hip moramo počakati do 25. to je zadnji rok, koliko predlogov za morebitnega mandatarja sploh bo predlagan. Dokdaj boste čakali na zagotovilo gospoda Pahorja o podpori? 25. je zadnji rok, ko je potrebno vložiti kandidature, tako da v vsakem primeru je potrebno čakati prav do tega datuma. Ali ni četrtek tisti dan, ko bi naj vam predložil podpise? Vkolikor bo prej, je seveda zadeva lahko prej vložena, vendar končni datum je v vsakem primeru 25. kajti še vedno se lahko zgodi, da pride nekdo s kakšnim predlogom in to je potrebno spoštovati. Ali je predsednik rekel, ali bo podporil, mislim, dal močno glasovanje Jankovića, ali bo ta se ogreva že za Janšo? Torej, mi smo govorili o našem predlogu in to je tudi predsednika zanimalo. Kako se bo sam odločil, pa seveda bo moral potem sporočiti. Ali je možno, da se pojavi kakšen tretji kandidat v teh dneh? Imate kakšne informacije? Torej, mi se ne pogovarjamo z drugimi kandidati, tako da naše stališče je jasno in ustrajamo pri tem. Pa vi verjamete, da lahko gospod Janković zagotovi 46 glasov v drugem krogu? Glede na to, da so tajne volitve, je možno vse, zato tudi so tajne volitve, tako da zakaj ne? Ali ste slišali morda tudi kaj na temo kazanja glasovnic strani predsednika države? Ne, okrog tega se nismo pogovarjali. Je pa res, da je potrebno seveda tudi razumeti ta inštrument tajnega glasovanja, tako da ne nazadnje gre za odločitev vsakega posameznika, poslanca in poslanke, kako se bo odločila pri tem. In predsednik se je pač v našem primeru sam odločil, da je javno povedal, kako je glasoval oziroma mi pokazal glasovnico. Sicer je pa to pristojnost resnično vsakega poslanca in poslanke posebej, zato tudi je tajno glasovanje. Dobro, predsedniku ste povedali, kakšno je vaše mnenje in da podpirate Jankovića. Ali vas je pa vendarle kaj vprašal, kaj bi storili v primeru, če bi bil kandidat Janša? Ne, okrog tega vprašanja ni bilo. Pa vendarle, če bi bil, kako bi se? Ja, če je to predlog, o katerem bomo pač razpravljali tudi v stranki, če bo do njega prišlo, vendar ta hip ga ni in seveda o tem tudi ne razpravljamo. Torej, predsednika je zanimala samo kandidatura Zorana Jankovića? Predsednika je zanimalo naše stališče, koga nameravamo podpreti in to je bilo za njega zelo pomembno. Kdaj boste sporočili svojo odločitev stranke SDS? V vsakem primeru, ko sem že povedal, čakamo na to, kako bo odreagiral oziroma peljal postopke gospod Janković, tako da mirno pa seveda bomo tudi analizirali to pogodbo in tudi potem sporočili, kakšno je naše stališče. A to pa drži, da do četrtka vam je obljubil, da bo predložil te poslanske glasove? A to je resnično? Torej, na teh pogovorih, ki so jih imeli predsedniki, se najbrž da je omenjal ta datum, vendar ga ne morem potrditi, ker nisem bil zraven. Hvala.